Jau, to ni stvar, ampak je bonus tvar. Kako je prišlo do bonus tvari? Ko sva skukla posnela Ajvar, mi je ona prinesla darilo. In edin logično je, da je to ločen film. Izvolite vrečko presenečenja. To je prvič, da jaz dejansko mislim, da... Ne poznaš sebe. To sem hotel na začetku povedati, da si prva, ki je ne poznam. Zdaj povej. A ja, še to? Zelo pomembno. Se pravi, jaz pač delam glasbo, ne, in pa imam koncerte. Na koncertih prodajam merch. Se pravi, kako se prevede slovensko? Merch, sem reč merch, to se že uporablja. Merch. No, zdaj bo kmalo za naročiti tudi majce in vse ostalo. Tudi pri nas bo hmato. V glavnem, ampak pač nekaj, kar je že fulje delam, so vrečke presenečenja. Vrečke presenečenja? Ja, tako da vrečko presenečenja lahko kupite na koncertu, lahko tudi naročite pre men, prek socialnih omrežij. Vsi linki na njene socialne omrežje bodo spode v opisu videa. Ok. Moram reči, zelo mi všeč, se pravi... ne bom kar stresu. Wow. Drugače fora je v tem, da pač, ne, lej, bloke so bleščice in fora je tem, da tako moraš ti, tako je, kao, o, kaj pa je to? In pa si tako, o, pa, poln sem bleščic. Tvoja podobca. Moja vizitka, če rabiš... To je v bistvu podobca. Podobca, ikona. Slavic gangsta gejša pop. Res je. In ja, pop in ja. Ok. Očitno se kač ne bojiš? Ne, ful imam rada kača in insekta in vsa živali razen golobov in kokoši. Razen golobov in kokoši? Tek se pa res bojim, zato ker me je enkrat en golob pač po Ljubljani mal zasledoval. Golob te je zasledoval, ja. A bo moja tudi, ker sem premlada videla film Birds od Hitchcocka. Ok. A imaš otroka? Ja. A je... Fant. No, mislim, da mu bo vse en to všeč. Ker veš, gender is over, pa to. Ja, ja, absolutno. Se pravi, mavrični tape? Ja, ker je Pride Month. Seveda. Jaz se jih odprijem, da so tvoji. Ja, gre biti smotan. Drgač... V glavnem, drgač so gor tudi... Ja... No. Takrat naj pač. To je zelo hudo. Tudi imaš Liziko školko. Školka Liziko? How 90s is that? Ja. Kukline solze, a so to tvoje so... Nes. Ja. Zakaj so roze? Ko se pa... Ja, ker tako jaz jokam. Ja, ti roze jokaš. Kaj smo pila, da se takole jukaš? Sveš, da neč ne pijem. To si možda pod poštar. Prav. Nujno, obvezno bom dal to. Seveda. To bo žena čisto razumela. To za njo je to. Ja, to za njo je dobro. Ja. Ja. Kva? Ja. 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 Na lepkice, aha, ta je na špegl, da je na kontra, da je... To je tatu. To so moji custom tatuji. Custom tatu, deva mi en custom tatu, kam bo dala... To je Only Kukla Can Judge Me. To je pa pač ikona, ki je naredil moj prijatelj, dizajner Marin Berović. Ob tej priložnosti bom še pozdravila vse moje prijatelje. Čau, Nik, Kristina, Marin, vse moje prijatelje. Oši, vseh moram ful našteti. Eti, Tej, to je moj fant. Tej mu je ime, ali se je iz Mateja premenoval v Tej? Ne, res mu je Tej ime. Vesel mu je bilo na začetku ime Tej, zdaj pa... Tej. Či se je premenoval? Ja, nima veze. Nisem premenoval, pač ko je, glej, taka situacija je nastala v lajfu. Ni se premenoval, nastala je situacija v lajfu. Ja, pač... To je zmer boljš. To be continued to me. A ti jaz na tej točki nekaj povem? Dej. Se spomneš Snapchata, te aplikacije, ki je izgubila full followerjev, ki je šla Kim Kylie ali Rihanna, nekdo šel stran, pa se no, gledam. Jaz sem imela pred leti Snapchat serijo, ki se je imenovala Kuklino ljubezensko življenje. In sem imela tri sezone, tretja je bila najboljša, ampak sem tretjo pozabila shraniti. Kot imam sem poro pa drugo na enem telefonu shranjeno. Zelo, zelo, zelo zanimiva anekdota. Ne? No, to je ta tu, ampak ga bova tako še malo obrezala, ker se moje sestri zanč ni dal. A tvoja sestra dela zate na tem merchandise, to je tako... Ne, moja sestra je zlata oseba, ki pač mi zelo veliko pomaga in me zelo spodbuja. In je tukaj sama kreativna. Škari rabiš, ne? Ja. Zdaj, kaj je že šel, ne vam pa jaz nekaj povem. In sicer ne morem verjeti, da tako ujze, pač ne ve, dokjer Ajvar je. Do to montero, kogo tega materijala? No, kar naprej, da je še malo ljudi zanima. Se kin, ja, ljudi zanima, absolutno. Najboljša vrsta denarja? Denar, čokoladen denar. Ja, nisi prej bila nekaj ful proti ogljikovim hidratom. Zarečenim. Zarečenim. Ne, se jaz tudi kao vedno nekaj problem, če imam ogljikovih hidratov, jaz sem pa sem počeli dva sladoleda pojedla. Oh, a se zezaš? In kaj spolj naredila?
Bruhati se šla. Je to bulimija? Ne, ne več. Ne smemo se hecati glede tega. To ne, so jaz sem mislil, da dobro mislim, da imajo težave, res. Pa če sem jih imela v lajfu že... Okej. Okay. Vsi, ko se spopadete s temi težavami, pač morate sam vedeti, da niste sami in da imate vse, vse kar rabite. In da ste dovolj taki, ko ste. In da si pač... Ni nič narobe, če si poiščete, zakaj se misliš strokovno pomoč? Ja, vesel sem, ko daješ dobro sporočilo gledalcem. Pač, jaz tako mislim, da moramo, to stigmo veš, duševnih bolezni na polno skenslet. Kaj sem? Ne vem, čak je. Fuck, prijel sem. Ja, zdaj si pa, to si pa namenal. Nisem, lej, čak bova rešila, imam robčke, vada. Jaz sem, ne sme biti mokr. A še nikoli nisi dejal tatuja gor. Jaz še nisem bolj razočaran, kar človeka videl. Ko so ovi ljudi, vratite mi Radeko, rekla je Jelena Karlovša. Zdaj pa... Ja, zmočam. Ful zmoč. Koliko? Oh, hvala Bogu. O moj Bog, res. Ko me čaka, da se to končalo. Ne, se ne. Kaj vikend? Jaz noč, evo, tako. Grem čez life, kaj? Tako kot vsi mi, ne? Okej, okay, a smo? Ja. Gremo. Opa, idemo! Yeah. Ja, kva pa to? Aha. Pa pa to. Kako moram reči? Ne vem, pač. Drugač ima tole, da se pohvalim, ta tatu ima tudi MIA, ki sem ji dala vrečko presenečenja, ki je bila v Zagrebu na pogovoru in je objavila na svojem Instagramu. Hicaš? Ne, lahko greš pogledat. Kdo je to? MIA. Mija. Okej, okay, faj. A ti se razve. Ne, ne, res ne. All I wanna do is tu. And take your money. Ne? Live fast, die young, bad girls do it well, live fast, die young, ne? No, takole, če bi tudi vi radi ta tatu, ne vam povem, da jih imam milijon. Lejte to, zobotrebci, ki imajo gor violinski ključ. What? Čekate, glasbenice. Ja, noro. Ful dobri tatuji, te so neonski, te so čist hodi. To, ko boš zagorel, si daš to gor. Noro. In moram bolj neonsko ključ, diskača pa... Ja, če, okay. Če hočeš, ja. To je za pesnica. To je za oziroma ura iz bombonov. Tako je. Ura iz bombonov. Ej, Joža, koliko je ura? 8. Ne mogu bi reči, ura je za nekaj sladkega. Aha. To še enkrat. Ej, Joža, koliko je ura? Ura je za nekaj sladkega. Tole ja. Je piščal. Je za maščana. Ja, malo bolj, malo bolj. Sej si. Opa. Preš? Aha, in je not neki. Je, Lizika, sam zdaj padla ven. No, je tako. Ne moš imeti vsega. Rock road je. Hej. Pa zakaj si, a ti si si začela to zelo namazal? A ni to tako, mislim. To je Lizika. Je ne, če zgleda, okej. Okej, okej, okej. Nava to. In še diamanti. Diamanti. Diamanti, uvek. Samo lepljivi. Svečka tako za... atmosfero. Atmosferska svečka. Ful lepi diamanti še. Še ful lepih diamantov. Včasih sem imela najprej, mi dete kondome, vodno pištolo, orehe, semena za rože, rože, res prave rože, ne kakaj druga semena. Včasih bi tudi date z mano ali pa date... Date s tabo. Ja, sem zdaj, to več ni možno. Ne iščem več sperm donatorja. Si ga našla torej? Ja, jaz sem prepovedala, to mu je ime. Ne, to ni nujno, da povedam. Ja, valjda je povedal, jaz sem tradicionalist. Ka? Ka? Zdaj se ti še posebej zahvalim za vrečko presenečenja. Zdaj, te so ful dobri, te so ful kisli. Wow, šok. Že sem nikoli nisem... Uj, Benji. To je njegov Ivan. Oh, shit. Jaz nikoli sem štekala frnikol, če zares, priznam. Ja? Ja, a ti si... Pač neka mehna steklena žokca. Ja. Še? Z največjim veseljem, ker sem velika fanica. A veš, kaj je v enem intervjuju rekla, da je mama rekla, zdaj se boš pa mogla malo miriti, pa si najti enega bogatega moža, pa je rekla, mother, I am a rich man. Lahko pa še obudja. V glavnem, ta video seveda... Če je off camera, pa me ne zanima. Kaj rečem, ta video šerajte pa? Ta video šerajte in pa lajkajte, bom pa tako gledal. Okej. Na vse živo platformah. To je to, Kukla, zelo sem vesel, da si prišla. Jaz tudi. Jaz tudi. Hvala za povabilo. Hvala za povabilo. Hvala za povabilo. Res najlepša. Hvala.